Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Svit rešuje življenja. Še vedno in že kar nekaj časa. Tudi v Sloveniji. Včasih je bil to rezultat, ki so ga morda bolj povzemali po tujih izkušnjah, ampak danes, ko že svit teče kar nekaj krogov, pa vemo, da se to dogaja tudi v Sloveniji. In o tem, kaj lahko storimo sami zase, da bo tudi tega raka debelega črevesa in danke vse manj, se bomo pogovarjali v današnji oddaji. Z nami so danes kar tri gostje, vsaka pomembna na svojem področju. Naj vam najprej predstavim višjo predavateljico Andrejo Backovič-Juričan, ki je nacionalna promotorka zdravja. Pozdravljeni. Dobar dan. Izredna profesorica doktorica Cirila Hlastan-Ribič je nacionalni ekspert javnega zdravja. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Doktorica oziroma Nataša Obradovič, ki je doktorica medicine in specialistja družinske medicine, prihaja iz Krškega, dela pa pri Obradovič zdravstvo. Pozdravljeni tudi vi. Takole, drage gospe, rak debelega črevesa in danke je pravzaprav velik problem, ampak glede na program SWIT, ki je presejalni program za zgodnje odkrivanje raka debelega črevesa in danke, lahko rečemo, da Slovenci beležimo dobre rezultate. Mogoče, gospa Obradovičeva, najprej bi začela pri vas. Pravzaprav, kaj je tisto, po čemer se rak debelega črevesa in danke razlikuje od drugih rakov, da bomo potem ugotovili, kako se ga pa da lažje preprečevati, ne samo s presejalnim programom? Ja, rak debelega črevesa je predvsem v tem drugačen, da postopoma poteka. Da to v bistvu se začne kot neka nerakava tvorba, ki je zelo majhna in potem počasi raste in se spreminja. Ne? In v tem času lahko pokaže kakšne težave, ni pa nujno. Mi lahko recimo hujšamo, lahko imamo kri na blatu, lahko smo slabokrvni, malo drugače odvajamo blato kot ponavadi. Ni pa mus, lahko da nimamo nobenega od teh znakov, ko se začenja in tudi, ko se že razvije rak. Je pa res, da traja zelo dolgo, da se spreminjajo te nerakave spremembe. Zato v resnici so ta naša presejalni testi pripravljeni v tej smeri, da se to ugotavlja še preden se razvije rak, oziroma te predstopnje. Ne? Še preden je ta celica se spremenila v rakavo, jo ti lahko najdeš in odstraniš. Je pa res, da je tako, da današnji način življenja vpliva tudi na to obliko raka zelo. Prebivalstvo se stara, vemo, da ta rak postaja pogostejši po 50. letu, zato so tudi uvedli, čeprav danes ni več čudno, tudi pri mlajših so vedno pogostejše te oblike raka. Naš način življenja, tak sedeč, naša prehrana, vse to vpliva v bistvu na razvoj tega raka. Tako da je pa treba vedeti, da je en pogostejših rakov v Sloveniji in tudi po svetu, no, med najpogostejšimi, tako da imamo pa možnost, ker je počasi razvijajoč, da ga pravočasno odkrijemo. No, in če ostajamo lepo kar pri črevesu, kaj gre skozi? Pravzaprav hrana. Prepričana sem, da hrana lahko vpliva in da danes znanost tudi tu že marsikaj ve. Ja, že precej časa, ne, je to znano, da prehrana je lahko v tesni povezavi z rakom črevesja. Če se lotimo kar prekomerne debelosti, prekomerne teže in pa debelosti, je to že velik dejavnik tveganja za nastanek raka na črevesju. Še posebej maščobe, a ne, ki so v tem obdobju bolj prisotne. Predvsem kopičenje maščob v predelu trebuha, mi rečemo to visceralna maščoba, močno poveča tveganje raka na črevesju. Študije sicer kažejo, da ničke nižji energijski vnosi lahko zmanjšajo tveganje za nastanek raka. Ne, da bi stradali, a ne, ampak ne tisto prekomerno najeda, pač, da se preveč najemo, da ni telesne aktivnosti. To je en dejavnik, ki je ključen. Potem so tu maščobe. Predvsem nasičene maščobe in pa transmaščobne kisline predstavljajo velik dejavnik tveganja nastanka raka na črevesju. Zakaj? Ker z vnosom nasičenih maščob in pa transmaščobnih kislin se poveča količina žolčnih kislin in pa sekundarnih žolčnih soli, ki delujejo mutageno, pač delujejo kancerogeno na sluznico debelega črevesja.
Potem en dejavnik je nezadostno uživanje sadja in pa zelenjave, kajti v sadju in zelenjavi so vitamini, minerali, drugi antioksidanti, sekundarne rastlinske zaščitne snovi, prehranska vlaknina, ki skupaj sinergistično delujejo, bom rekla, preventivno, a ne, in preprečujejo nastanek raka na črevesju. Tu bi izpostavila še enkrat antioksidante, vitamin C, vitamin E, beta-karoten, kar pa recimo, bom rekla, s prehranskimi dopolnili ni takega učinka. A ne? Če bi nekdo ne užival dovolj sadja in zelenjave in bi užival prehranska dopolnila, je lahko učinek obraten, a ne? Da pospešuje tega raka. Še predvsem v fazi iniciacije, to se pravi začetnega nastanka raka, a ne? Je ta učinek toliko bolj, bom rekla, izpostavljen. A ne? Potem nekako priporočam od 400 do 650 gramov sadja in pa zelenjave, več zelenjave kot sadja, in ugotavljamo tudi, če bi več teh živil zaužil, da bi lahko zmanjšali raka na črevesju tudi do 20% umrljivo za raka na črevesju, tako da se pravilno razložim. Prehranska vlaknina je v sadju, zelenjavi, polnozrnati žitnih izdelkih. Ta močno preprečuje nastanek raka na debelem črevesju. Zakaj? Zato, ker zmanjša čas, a ne, zmanjša čas blata v črevesju in vseh mutagenih, kancerogenih snovi, ki so prisotne, a ne, ki lahko povzročijo spremembe na črevesju. Zato je pač odvajanje blata hitrejše in pogostejše. Priporočila so tam nekje 20, 30, 35 gramov vlaknin na dan. Kaj je še dejavnik tveganja? Prekomerno pitje alkoholnih pijač. A ne? Ravno tako lahko pospeši tveganje raka na debelem črevesju. In pa veliko govora je bilo o rdečem mesu. A ne? Rdeče meso, če primerjamo, da je pečeno na žaru ali pečeno na kakršen drug način, nastanejo heterociklični policiklični aromatski ogljikovodiki, heterociklični amini, ki skupaj z nasičenimi maščobami ter prostim železom v mesu povzročajo raka na črevesju. Tako da ni pa to dokazano, če meso kuhamo, ampak vseeno priporočamo nekako en do dva dni dnevno, tedensko, da smo brez rdečega mesa, uživamo perutnino, ribe ali brezmesni dan. Nekako ta zgornja meja, kjer je močno povečano tveganje za raka na črevesju, je tedensko naj ne bi zaužili rdeče meso. Še posebej bi pa spostavila mesne izdelke, ki so še večji dejavnik tveganja, tudi zaradi različnih aditivov, tudi dimljeni izdelki, a ne, kjer so nitrozamini nastanejo, ravno tako dejavnik tveganja. Tako da nekako teh 500 gramov je res močno poveča tveganje. Tako da glede na Svetovno zdravstveno organizacijo vse študije priporočamo oziroma svetujemo, da naj tedensko človek naj ne bi užil več kot 300 gramov rdečega mesa in pa mesnih izdelkov. Ja. Priprava hrane, a ne, je tudi to se vključen. Pravi, v bistvu gre za to, da dejansko lahko s hrano preprečujemo in da je to dokazano. Tako, bistveno. Gibanje je zdrav življenjski slog, tako ali tako vemo, da to koristi zdravju. Kako je pa to povezano z rakom debelega črevesa in danke? Ali so kakšne povezave? So študije tudi to že dokazale? So. Tako na področju aktivnega življenjskega sloga to pomeni, da pomankanje telesne dejavnosti oziroma telesna nedejavnost vsekakor pliva lahko na nastanek raka na debelem črevesju in danke pri obeh spolih. Po drugi strani pa je tudi že dokazano, da prekomerno sedeče vedenje ravno tako vpliva lahko na nastanek raka na debelem črevesu in danke pri obeh spolih.
Kar se tiče prekomernega sedenja, za prekomerno sedenje je značilno v bistvu, da tisti, ki sedijo dolgotrajno in neprekinjeno več kot 6 ur na dan, imajo bistveno večjo možnost za nastanek tovrstnega bolezenskega stanja. Zato se tudi priporoča, da se ta čas sedenja čim pogosteje prekinja in skrajša na najmanjšo možno mero. Veliko krat je to pravzaprav umetnost narediti, še posebej, če je posameznik zaposlen na takšnem delovnem mestu, a ne, ki od njega zahteva to sedeče vedenje, ampak se da. To pomeni, tam nekje na uro do dve je treba prekiniti sedenje in ga nadomestiti bodi si z kratkotrajno stojo, to pomeni minuto dve stoje, skratka, da spremeniš položaj iz sedečega v stoječega, še bolje pa je v bistvu, da ga nadomestiš z drobnimi vložki gibanja, ali je to hoja, ali so kakšne razgibalne, raztezne vaje in podobno. Drugače pa Svetovna zdravstvena organizacija priporoča do vsakega posameznika, da za ohranjanje zdravja zadostuje 150 minut visoko, zmerno intenzivne telesne dejavnosti na teden ali 75 minut visoko intenzivne telesne dejavnosti na teden oziroma kombinacijo obojega. Če to prevedemo nekako na dnevno raven, je to približno bodi si pol urce zmerno intenzivne telesne dejavnosti, večino dni v tednu oziroma trikrat na teden po 25 minut visoko intenzivne telesne dejavnosti. Razlika med zmerno in visoko je pa v tem, da pri zmerni se nekoliko ogrejemo, poglobljeno začnemo dihati, medtem ko pri visoko intenzivni se pa že spotimo in tudi precej zadihamo. Če pa želimo, bom rekla, že nastano, vplivati na že nastalo bolezen, katerokoli kronično, predvsem recimo, če govorimo o sladkorni bolezni tipa 2 ali pa o debelosti, ne, pa želimo shujšati, ali pa vplivati recimo na že prisotne dejavnike tveganja, kot so recimo visok krvni tlak, potem nezdrave maščobe, povišane koncentracije nezdravih maščob po krvi, ali pa povišan krvni sladkor, je pa potrebno narediti več za zdravje in to je pa enkrat več gibanja na teden in to je 300 minut zmerno intenzivne oziroma 150 minut visoko intenzivne. Gospa Obradovičeva, vi kot zdravnica družinske medicine, k vam prihajajo ljudje gotovo mnogokrat tudi zaradi težav s prebavo. Ali je prebava, ponavadi govorimo o lenem črevesu, najbrž tisti ljudje, ki imajo dobro prebavo, se ne pritožujejo. Reci. Ja, težav s prebavo je z leti vedno več in dejansko tudi malo je povezano s tem, ker ljudje se veliko manj gibajo in je prebava bolena. Je pa tako, da je velik problem tudi, ker ljudje premalo tekočine pijejo. In potem tudi ulenimo prebavo oziroma težje se pač iznač ne moreš narediti nač. Ne? Rabiš tekočino, da se malo zadeva razreči in da lažje gre naprej. In zato so pri starejših ljudeh zelo pogosto zaprtja. Ne? Pomaga si lahko tudi s kakimi odvajali recimo pri zaprtih, ampak načeloma je zaželjena sprememba načina prehrane. Tako kot ste že povedali gostje, da ti gledaš, da ješ vlaknine, da je dejansko ne pospešijo pač premikanje po črevesju, da zaužiješ dovolj tekočine in seveda gibanje, ki mehansko prav pomaga pri tem, da se vse skupaj premika. Ne? Pomeni, da če imamo dobro prebavo, je tudi tveganje za raka debelega črevesa manjše. No, zdaj pa seveda še strokovnjakinji, vsaka na svojem področju. Absolutno, se strinjam glede vlaknina. Ne? Torej, dovolj sadja, zelenjave, polno zrnatih žitnih izdelkov. To bistveno pripomore boljše prebavi, pitje tekočin, na kateri se pomagajo, da niso ravno odvajala, ne tako je na prvem mestu, lahko tudi z bolj naravnimi zadevami, kot recimo donut je lahko eno tako tekočina, ki še posebej, če je toplejši kot na sobni temperaturi, lahko močno pospeši oziroma pač prepreči zaprtje, pospeši redno prebavo. Nekateri se pomagajo tudi z suhimi slivami, ki jih namočijo, zvečer pa zjutraj to zaužijejo. Tako da je veliko načinov. Prav gotovo pa telesna aktivnost, kot bo Andreja naprej povedala, tudi lahko bistveno pripomore k temu. Kako pospešimo prebavo? Namreč vemo nekaj, da kužka pelješ na sprehod. Torej, verjetno velja enako tudi za ljudi.
Ja, ampak ker je gospa zdravnica omenila zaprtje, tukaj obstaja za preprečevanje zaprtja in tudi pravzaprav za zdravljenje zaprtja, če govorimo o gibanju, prav poseben specifičen trening in to je v bistvu trening mišic medeničnega dna, ne? Tako za preprečevanje zaprtja, kot tudi za preprečevanje recimo nastanka hemoroidov. Ne? Ker veliko ljudi ima tudi s tem probleme. Ja, ne? Ja. In dejansko to pa nima nobene zveze z sprehajanjem psa oziroma z aerobnimi aktivnostmi, ampak je treba v bistvu zavestno in aktivno znati najprej stisniti in dvigant mišice medeničnega dna, potem pa seveda tudi trenirati. In to vsakodnevno najmanj 6 mesecev zaporedoma, da pride do hipertrofije teh mišic, da pride do aktivne kontrole teh mišic, da se potem to tudi pozna. Tako na sami prebavi, tako na sami, bom rekla, na samih spremembah v povezavi z zaprtjem, tudi način odvajanja, čist tehnike odvajanja tudi obstajajo, ne, točno določene, ki nekako fiziološko in anatomsko lažje omogočajo posameznikom, ki imajo težave z zaprtjem, da lažje tudi odvajajo. Verjetno tudi čas odvajanja, ne, da se dnevno točno nekako navadimo na ta ritem pri pomore k temu. Enako je pomembno tudi nadomeščanje tekočin oziroma pitje tekočin preko dneva. Ne. Če govorimo recimo o vadbi sečnega mehurja, ne, je zelo pomembno, da pač pijemo enakomerno preko dneva in da tudi upoštevamo točno določene tehnike pač za vadbo tako imenovanega sečnega mehurja. Zdaj sem omenila kar nekaj, bom rekla, težav v spodnjem delu telesa, ki so povezane tako z odvajanjem lahko, kot tudi z težavami z mehurjem. In za vse te pravzaprav težave je zelo pomemben zdrav življenjski slog, pač pravilno prehranjevanje, zdravo prehranjevanje, redno gibanje v kombinaciji z treningom mišic medeničnega dna. Profesorica Hlastanova, malo več o tekočinah. Recimo, ali naj se pije bolj čaj, naj se pije voda, hladna. Ja, ja. Namreč tu je toliko nekih napotkov, ja, takih ja, ja. In drugačnih, da pravzaprav človek ne ve več. Kaj je dobro za naše črevo? Absolutno, ne samo za črevo, tudi za ostale organe, organizem bi lahko rekel, pitna voda, a ne, prav gotovo. Zdaj, če gre za zaprtje, morda malo bolj topla, a ne, ne ravno mrzla. Potem priporočamo tudi nesladkan čaj, zeliščni, lahko je sadni. Če pijemo sokove, priporočamo naravne, 100% sokove, ki jih nekako razrečimo ena proti ena, a ne, da ni preveč sladkorja, mimo grede zaužitega. In pa seveda, da se izogibamo sladkim pijačam, potem pač ja, sladkim brezalkoholnim pijačam, te so lahko zelo dejavnik tveganja, o tem smo najprej veliko. Najprej gazirane ravno tako? Gazirane, čeprav ni nujno, tudi lahko negazirane, a ne, gazirane lahko mogoče nekomu še bolj škodijo, ni pa čisto znanstveno dokazano, da bi lahko. V bistvu gre tukaj za sladkor. Ugotavljamo pa zadnje čase, da tudi napitki sladki oziroma te pijače, ki nimajo sladkorja, ki imajo umetna sladila, so ravno tako dejavnik tveganja. Zakaj? Zato, ker tisti, ki zaužívajo pač umetna sladila z nekim upanjem, z nekim ciljem, da bi manjši energijski vnos eno pridobili, podzavestno zaužijajo na drug način, a ne, večje količine hrane druge, a ne. Tako, če bi primerjali energijski vnos, je skoraj je višji pri tistih, ki uživajo umetna sladila. Tako da tudi te napitki, ki nimajo sladkorja, pač sladke brezalkoholne pijače oziroma pač z umetnimi sladili, to mislim, a ne, so velik dejavnik tveganja. Torej voda, čaj, sok naravni, lahko je razrečen, a ne. To so napitki, ki jih pač priporočamo nekje. Priporočila so 1,5 do 2 litra, a ne, če smo normalno aktivni. Tisti, ki pa so bolj, pa absolutno več, oziroma če temperatura okolja višja, ravno tako več. Če gre za bruhanje, drisko, a ne, so tudi potrebe po tekočini bistveno večje. Zdravnica Obradovičeva, moški, ženske.
ko hodim na jogo, nobenega moškega. V treh skupinah, to se pravi na 50 žensk, niti enega moškega. Ko grem na razna predavanja, predvsem, če je tu naj si bo zdrava prehrana, zdrav življenjski slog ali kaj takega, redko kateri moški tja zaide. Na tretji življenjski univerzi, kjer recimo treniramo možgane, bistveno manj moških kot žensk. Rak debelega črevesa je pa tveganje moških večje. Res je. Zdaj mogoče ne zahajate na prava mesta. Aha. Nogometne tekme, košarka, kolesarjev velik, na tenisu jih boste našla. Na fitnesu. Na fitnesu, tako da ne moramo reči, da nič ne naredijo za sebe. Veliko moških, tudi iz prakse vam lahko povem, se zelo trudi, vedno bolj. Celo včasih se mi dobimo občutek danes, da se moški bolj kot ženske, da smo malo manj pridne, ker si rečemo najprej družina, pa otroci, pa mož, pa to. Moram reči, da moški se popravljajo, moram jih pohvaliti. Ampak glede raka debelega črevesa je pa problem, ker se neradi vključuje tudi v presejanje. Ker se veliko težje odločijo za sodelovanje, ker jim je, po mojem mnenju, najprej nerodno. Vse skupaj je ena komplikacija spet. Ne? Tako, ženska nam je to vse malo mim grede, tako malo se našminkaš, malo skuhaš, vse tisoč enih takih opravkov, njim je pa to nekaj, ker ni tako vsak dan, je pa malo je nerodno, pa zdi se jim komplicirano, pa pol pa imajo še zraven straha, a bodo kaj izvedli slabega, pa kaj bo pa pol, pa moški mora biti zdrav, pa moški je močen, on zaščiti družino, ženo, on je zdrav. To je problem pri moških, sprejeti neko bolezen in jaz mislim, da tudi iz tega zelo izvira ta problem, da se zelo neradi vključuje in seveda posledično tudi bolj obolevajo. Namreč ja, ravno v programu Svit je problem vključevanje moških, tveganje je pa večje kot pri ženskah. No, zdaj pa vidve strokovnjakinji. Jaz bi morda tu povedala to, da ko smo ugotavljali z našimi raziskavami, Cindy Health Monitor Study oziroma pač zdravjem povezan vedenjski slog, ko smo primerjali naraščajoč trend debelosti pri ženskah in moških, smo ugotovili, da pri moških narašča trend debelosti, pri debelosti ne samo čezmerne prehranjenosti, pri ženskah je pa od 2,8 do 2,12 ostala debelost na enaki številki. A ne? Torej, to je tudi en dejavnik tveganja, ki bi lahko pripomogel. A ne? Zadnjih podatkov, ne vem, Andrej, ti imaš, 2016, imam, mislim, da je trend nekako takšen. A ne? Kaj pa sam način prehranjevanja? Vemo, da moški ponavadi imajo raje meso. Ja, raje meso, ni pa nujno. A ne? Veliko moških je tudi ozaveščenih o tem in se držijo teh priporočil. Je pa še vedno mnogo tistih, ki pa tega ne delajo, a ne, imajo pa radi tradicionalno slovensko prehrano, ki seveda vsebuje veliko maščob, soli, sladkorja, tudi alkohola, a ne. In pa tu bi upozorila morda tudi na socialno-ekonomsko stanje, a ne. Tisti, ki imajo nižji socialno-ekonomski status, če lahko tako rečem, a ne, se slabše prehranjujejo, bolj zbolevajo, ne samo za rakom debelega črevesa, tudi za drugimi boleznimi, v primerjavi s tistimi, ki so v višjem družbenem sloju oziroma tudi bolje izobraženimi. Tudi če pogledamo po trgovinah, pri trgovskih verigah, če tako rečem, ne, lahko opazimo brez laboratorijskih raziskav velike razlike. Ne. Pa še gibanje in moški? Če govorimo ravno o omenjeni raziskavi, longitudinalni z zdravjem povezan vedenjski slog, lahko povemo, da obstajajo tudi razlike med spoloma, kar se tiče gibalnih navad. In tudi obstajajo razlike glede na, bom rekla, lokacijo prebivalstva. To pomeni, da so razlike med urbanim in ruralnim okoljem. Če govorimo o razlikah med spoloma, so dejansko moški pogosteje rekreativno telesno dejavni, za razliko od žensk, ko v bistvu pogosteje izvajajo celokupno
količino telesne dejavnosti. Zdaj, kaj pomeni celokupna količina telesne dejavnosti? To je v bistvu telesna dejavnost, poleg v tem rekreativnem smislu, v prostem času, so ženske tudi bolj aktivne na poti, doma in v službi. Ne? Za razliko od moških. Če pa govorimo o razlikah med urbanim in ruralnim okoljem, pa spet med spoloma, če pogledamo oba spola, so pa ženske bolj aktivne rekreativke v mestnih okoljih, za razlike od žensk v ruralnem okolju. Ampak zato pa nekih bistvenih razlik med spoloma v ruralnem okolju pa ni, to pomeni na vasi, se tako moški kot ženske glede količin celokupne telesne dejavnosti približno podobno gibljajo. To pa zaradi tega, ker jih večina ima še vrtove, verjetno polja, kmetujejo in tako naprej. In to je dejansko že dobra telesna aktivnost. Tu bi dodala tudi pri prehrani. Ne? Včasih je bilo nekako tako, da v vaškem okolju je bila slabša prehrana, več teh dejavnikov kot veganje, maščobe, soli, energijski vnos. Ne? Danes se pa to spreminja. Ne? Tudi vemo, da ta lokalna trajnostna oskrba, da pač doma pridelana hrana je bistveno bolj lahko zdrava, manj tveganja z različnimi boleznimi, kot pač od nekod pripeljana. Ne? Tako da to se, ta teren se pa spreminja pri prehrani. Gospa Obradovičeva, samo še kratek nasvet, potem je pa naš čas potekal. Ja, kratek nasvet. Probajte čim bolj zdravo živeti, gibajte se, jejte zdravo, krožnik naj bo pisan, naj ne bo preveč, raj večkrat po malem, pijte veliko tekočine, radi se imejte in veliko se smejte. Hvala lepa, krasna istočnica, hvala lepa vsem trem. Še naprej seveda dobro delujte vsaka na svojem področju in seveda vse skupaj pripomoremo tudi k temu, da naj bi bila večja odzivnost v program Svit. Tako, hvala lepa, nasvidenje. Spoštovane gospe, dragi gospodje, ja, marsikaj lahko sami storimo, ampak to toliko krat že povem, da imam občutek, da se večno ponavljam. Pa vendar, da se. Treba je imeti malo volje, odnosa do sebe, predvsem pa do tistih naših bližnjih, ki nas imajo radi in ki zagotovo ne bodo zadovoljni in srečni, če bo z nami kaj narobe. Lahko noč, uživajte življenje. Thank you.